Rekorden obisk na motorističnem blagoslovu. Blagoslov traktorjev v Gorenjih Dolah. Sekanje pirhov v Stopičah. Lepo pozdravljeni v prazničnih novicah, ki bodo prav tako obarvane. Sončen velikonočni ponedeljek je v mirni peči dvakrat prazničen, za kar poskrbijo tudi motoristi. Današnji je v to dolenjsko občino s približno 3000 prebivalci privabil rekordno približno 15000 glavo množico na tradicionalen, že 21. vseslovenski motoristični blagoslov. Poglejmo podrobnosti. Motoristi so se pripeljali po blagoslov z vseh koncev Slovenije. Želijo pa si predvsem čim več varnih kilometrov na cestah. Čim lepše vreme, čiste ceste, urejene, čim manj poškodb, takih drugačih. Poživacija. Mirni peči se udeležimo vsako leto. Je pač nekako nekak začetek naše motoristične sezone, skoraj vsak let je sonce, privab ful motorju, pa se pa tudi mi udeležimo tega, kar pač je tu neko druženje. Srečno in varno vožno. Da se vozijo po pameti pa varno, ne? Enako, ne, da bo srečno, pa da samo z drugo leto spet le videli. Ne. Predvsem po predpisih, pa ko grejo v doma, naj razmišljajo, da še domov pridejo. Srečno, varno vožno, predvsem pamet v glavo in počasi varno. Vseslovenski blagoslov motoristov in motorjev, ki se je odvil na urejeni ploščadi pred farno cerkvijo svetega Kancijana, že vsa leta prirejata motoklub Trebnje in predsednik Zveze motoklubov Slovenije Leopold Pungerčar. Za večjo varnost v prometu pa je zelo pomembna prometna kultura voznikov vseh vrst vozil. Vsako leto boljša, absolutno. Predvsem tudi na tem nivoju, v tem segmentu, kjer gledamo tudi udeležence v prometu druge, ki so naši v bistvu na nek način partneri v prometu, da se lepše obnašajo do nas in tudi mi do njih. To je izredno pomembno. V letošnje leto je verjetno spet novi rekord, kaj ti ocenjuje tam, da je preko 15000 obiskovalcev. Seveda to omejuje gibanje v našem kraju, tako da verjetno za par ur je omejeno gibanje, vendar ljudje, ker so pač prišli z dobrim namenom, verjamem, da se bodo dobro počutili in se med sabo lepo imeli. V zadnjem letu so spodbudnejši tudi statistični podatki glede varnosti v cestnem prometu. Glede smrtnih žrtev med enoslednimi vozili je bila boljša kot preteklo leto še prej. Lansko leto je bilo 18 smrtnih žrtev med motorji in to se nadejamo, da vsako leto gre približno 15-20% navzdol. Tudi tokrat so kulturni program v prireditvi posvetili slavnima mirnopeškima rojakoma Lojzetu Slaku in Tonetu Pavčku. Po vzoru izmirne peči so blagoslov jeklenih koničkov, a tistih štirikolesnih, brez katerih si življenja na kmetiji praktično ni mogoče več predstavljati, pripravili v Gorenjih Dolah v Škocjanski občini. Tako kot lani so se blagoslova traktorjev tudi letos udeležili številni lastniki iz bližnje in nekoliko bolj oddaljene okolice. Lani je bilo 58, letos jih je okoli 100. Predlagal sem jaz, pobudnik je bil pa župnik pa. Zamisel domačinov in župnika Toneta Dularja je več kot očitno padla na plodna tla, saj ne raste samo število traktorjev, bistveno več je bilo tudi drugih obiskovalcev. Lani sem že bil. Ni všeč, ljudje se trudijo, da pripravijo to in je tudi od nas, rekel, pametno, da se udeležemo takih stvari, ne, da jih malo popestremo in pa veselje damo. Ne. Drugi sem to, ki sem bil že lani, preden, kaj imam red traktorja. Pa da je požegnen, da bo dober šel. Lepo je vedeti, tok traktor je na kup. Lepo v spocenih. Župnik, župan, idejni oče blagoslova, vsi so svoje štirikolesne jeklene koničke, med katerimi so se nekateri ponašali za res častitljivo starostjo, tisti majhni pa so seveda predvsem v veselje najmlajšim pripeljali iz istega razloga, da bi bilo leto polno opravil uspešno. Pa brez kakšnih zapletov pa tega. Ja, da mi požegne, da imam sreče celo leto. Lani se je izkazalo tako? Lani se je izkazalo brez nesreče nobene. Kot še dodaja idejni oče blagoslova, bo ta v prihodnjih letih gotovo postal tradicionalen, morebitnega večjega števila traktorjev pa se ne bojijo. Imamo prostora še dost, da. Prostovoljne prispevke domačinov in udeležencev blagoslova, ki so jih zbirali ob tej priložnosti, pa bodo namenili za obnovo domače podružnične cerkve Svetega križa. Izročilo pravi, da jajca predstavljajo simbol plodnosti in novega življenja, pirhi pa Kristusove rane in kaplje krvi.
In prav obarvanih jajc oziroma pirhov so se letos na velikonočno nedeljo z metanjem kovancev vanjem spet lotili v Stopičah, ki ga pripravljajo v tamkajšnjem prostovoljnem gasilskem društvu. 28. sekanje pirhov je privabilo 98 tekmovalcev od blizu in daleč. José Banič, mon frère. Il m'a fait visiter votre village. C'est super. C'était la première fois que je jouais à votre jeu. C'est rigolo, c'est vraiment génial. V turističnem društvu Stopiče pravijo, da bi morali vsi krajani podpreti dogajanje v Stopičah. Predvsem pa tudi vsi skrbeti, da se tako lepi običaji, kot je sekanje pirhov, ohranjajo, zato pridem vsako leto. Namen sekanja pirhov je obujanje tradicije starih običajev. Vsi tekmovalci tekmujejo v eni kategoriji v dveh serijah na razdalji 2,5 metra od pirha, vsak meč šteje točko. V tretji finalni krog pa se vrstijo vsi, ki so vsaj enkrat zadeli. Na koncu je zmagovalec tisti, ki porabi najmanj kovancev, se pravi ima najmanj točk. Da Stopiško sekanje pirhov pridobiva na razsežnosti, dokazuje letošnji zmagovalec, saj prihaja iz Ljubljane. Spodbujala sta ga žena in hčerka, ki sta tekmovali tudi sami. Uspelo mu je, kot pravi, z dobro voljo in veliko sreče. Občutki so super, najlepši. Bil sem že večkrat tukaj, leto se mi je nasmehnila sreča zgleda. Veliko sem mu navijačil in po moje je to botrovalo. Tekmovanje je potekalo v izrazito sproščenem tonu, Kastelic pa je izpostavil letošnjo posebnost sekanja pirhov. Mogoče smo letos malce razočarani nad številom zadetkov, kajti samo dobra tretjina se jih je uvrstila v finale, običajno gre to več kot polovica, ampak ni to pokaže, da ni tako enostavno zadeti. Letošnji najboljši rezultat je štel 21 točk, ki pa je še vedno daleč od rekorda, ki ga je pred časom dosegel snemalec vašega kanala. Najboljših 15 sekačev je sicer prejelo nagrade, vsi skupiček pa bo organizator namenil za svoje plemenito poslanstvo. Še ostajamo pri hrani in tradiciji. Na etnološki prireditvi Mišjakov večer, na katerem turistično društvo Boštanj kot organizator predstavlja tradicionalno prehransko dediščino in običaje, so začeli tudi z ocenjevanjem jabolčnikov. Letos prvič pa so jabolčnikom namenili samostojno prireditev, ki je bila nedavno. Sodeč po udeležbi je videti, da jabolčnik, nekoč manj vredna pijača, pridobiva na veljavi. Ta trend zaznavajo širše po Evropi, ne le pri nas, pravi predsednik turističnega društva Boštanj. Letos je četrto ocenjevanje sicer, ampak prej so bila ocenjevanja, kjer je bilo mogoče okoli 20 vzorcev. No, letos je na to naše ocenjevanje prišlo 66 vzorcev, od tega 58 vzorcev jabolčnikov in 8 vzorcev sokov, pa tudi eno sadno vino smo imeli. Spomladansko ocenjevanje je primernejše od nekdanjih januarskih, saj se pijača še ni očistila in dozorela. Torej, komisija je od teh 66 vzorcev izločila 6 vzorcev zaradi nekih napak in bolezni, ampak to je v rangu 9%, kar se mi zdi, da je zelo, zelo dober rezultat. Nasplošno pa je komisija ocenila, da so bili vzorci lepi, sadni, prijetni, z lepo kislino in vrhunski. Da bi bilo ocenjevanje čim bolj strokovno, je bil v komisiji tudi ocenjevalec Koroške, vodilne regije v pridelavi jabolčnikov. Sodeč po priznanjih se je tudi v Posavju ohranilo znanje v pripravi te pijače. Mislim, da je 20 zlatih medalj, 25 srebrnih, 6 bronastih in to kar nekaj pove o kvaliteti. Po drugi strani pa marsikaj pove tudi o tem, da ljudje niso pozabili na jabolčnik kot neke tradicionalne pijače, ki se je pač nekak sramežljivo na kmetih kljub vsemu obstala. Šola Grm Novo mesto pa se je predstavila s projektom Sadni prigrizek, v katerem sta še kartuzija pletarje in turizem prevozi prah. Na projektu Sadni prigrizek s sporočilom slovenske dediščine razvijamo ta prigrizek. To je v bistvu samo iz sadja travniških sadovnjakov. In je brez kakršnih koli dodatkov, brez žvepla, brez citronske kisline. V bistvu pa sadje očistimo, zmeljamo v sadno kašo in potem posušimo. Izdelek bo na trgu v okviru enega leta. Sočasno razvijajo veliko dobaviteljev sadja. Ja, mi imamo v bistvu v načrtu tudi en garantni sistem ustanoviti,
tudi to je v projektu, kjer bomo povezali recimo kmete, ki imajo travniške sadovnjake. In potem bi recimo to sadje odkupovali in pridelovali ta prigrizek, tako da se ne bi pozabljali, da bi se travniški sadovnjaki obnavljali. Za travniške sadovnjake z vzgojo primernih sadnih vrst ob kartuziji Pletarje že dolgo skrbi tudi Kozjanski park, v katerem se letos pripravljajo na 20-letnico prireditve praznik Kozjanskega jabolka. To bo priložnost za predstavitev sadnega prigrizka širši javnosti, saj prireditev obišče več tisoč ljudi. Danes smo novice posvetili tradiciji, običajem in hrani. Vse to nas definira navzven, kot ljudi pa nas najbolj določajo naši medsebojni odnosi, ne glede na dan v letu ali običaje, ki jih ali pa jih ne praznujemo. Lep pozdrav, do jutri.